v današnjih novicah poudarjamo participacijo občanov v razporejanje občinskega denarja v Hrastniku, 80-letnica ustanovitve revirske partizanske čete na Čemšeniški planini. Struna je počila, razstava o uporništvu v Zasavju v galeriji Machine House. Občina Hrastnik je leta 2019 kot prva zasavska občina uvedla nov mehanizem vključevanja občanov, in sicer participativni proračun. Pred kratkim so, tokrat vsa gospodinstva v Hrastniku, v poštne nabiralniki prejela obvestila in obrazce o tem proračunu. Skupna točka prav vsem prispelim predlogom pa bo dobrobit celotne skupnosti. Prav vse ideje so torej namenjene izboljšanju življenja v skupnosti. In prav to je bistveno modela participativnega odločanja. Mi smo si pred mojim mandatom zavezali, da bomo v Hrastniku želimo vključiti čim več občanov in občank v sam sprejem proračuna. In to je en proces, ki ga bomo naslednja leta nadgrajevali. Najprej smo v preteklem letu realizirali testno participatorni proračun v krajevni skupnosti Podkraj. Izkazalo se je, da je ta mehanizem zelo dober. Zelo velik angažma ter dobra udeležba pa sta bila podlaga za to, da smo se odločili, da zdaj to naredimo v vseh krajevnih skupnostih. Tako da občani so dobili zdaj obrazce, na teh obrazcih lahko predlagajo katerikoli projekt v svoji krajevni skupnosti v maksimalni vrednosti 5000 evrov. Občinska uprava bo potem skupaj s predlagatelji sestavila en pregled, kaj je realno in kaj ni. In v novembru smo načrtovali glasovanje in seveda izvedbo v prihodnjem letu. So bolj kot na tri omejitve, se pravi, da vsak projekt mora biti legalen, da mora biti v tej višini 5000 evrov in da mora potekati na nekem zemljišču, ki je javno. Se pravi, ne more pri sosedu doma na privat zemljišču ali pa na travniku, se pravi, na neki javni površini se mora neka zadeva urediti. To so v bistvu vse omejitve. Do kdaj pa lahko oddajo vloge? Mislim, da je do nekje sredine septembra, zdaj datuma točnega ne vem, na vsakem obrazcu pišejo natančna navodila. Navodila lahko oddajo tako po elektronski pošti, kot tudi fizično na občini, tako da, če pa kdo še rabi dodatna navodila, smo pa seveda vedno odprti tudi na sami občini. Občina Trbovlje je skladno s prostorskimi načrti že lansko leto napovedala odstranitev naselja vrtičkarskih in drugih objektov na Črno na območju Gvida. Porušena je večina, stoji le še nekaj garaž, stanovanska hiša in objekt, v katerem so lakirali avtomobile. Na zemljišču, ki ga je odkupila od RTH v likvidaciji, načrtujejo ureditev degradirane površine in postaviti naselje individualnih stanovanskih hiš. Na občini pravijo, da so za zemljišče na Gvidu bile pred leti že narejene geološko-geotehnične raziskave in da je lokacija primerna za postavitev manjših oziroma lažjih objektov. Na RTH pa pravijo, da so vse informacije v zvezi z rudarjenjem in posledicami ter podatki poslali na občino. Neposredni vpliv na del tega območja so imeli v novejšem času odkopi v Frančiška polju, kjer pa se je odkopavanje končalo v prvi polovici 90-ih let. Kakšnih odprtih jamskih prostorov spodaj ni. Geologija je dokaj poznana, saj so na tem delu imeli kar nekaj raziskovalnih vrtin. Vendar pa le ta za samo pozidavo ni aktualna, razen za izračun globalne stabilnosti. Za samo temelje je bolj interesantna zgornja plast, ki jo kot povsod na rudniških površinah sestavljajo na sipih. Ti pa so zelo heterogeni, tako da bodo morali njihovo nosilnost določevati praktično za vsak objekt posebej. Lokalna nestabilnost, povezana s hrbinsko vodo, ki se kaže le na enem mestu, na tistim, kjer so kar naprej poškodbe na industrijski cesti, preden se pride na Gvido. Kljub neurju in megli, ki sta v nedeljo nekajkrat zajela Čemšeniško planino, je proslavo ob 80-letnici ustanovitve partizanske revirske čete obiskalo lepo število ljudi. Slovesnost sta organizirala Združenje borcev za vrednote NOB Zagorje in občina Zagorje ob Savi. Zbrane so nagovorili podžupan občine Zagorje Mitja Damle, predsednik Združenja borcev za vrednote NOB Zagorje ob Savi, Miloš Prosenc in slavnostni govornik prvi predsednik samostojne in neodvisne Slovenije Milan Kučan. Vsi trije so v svojih nagovorih poudarili pomen narodno-osvobodilnega boja, ki se je na naših tleh odvijal pred 8 desetletji. Predvsem pa je pomembno, da spomin na te boje ne zbrišemo.
Mladi rodovi morajo poznati svojo zgodovino in se iz nje učiti. V opomin, da se ne bi kaj podobnega zgodilo še kdaj, so bili enotni govorniki. Med predstavniki občine Zagorje je bil tudi direktor občinske uprave Tadej Špitalar, kulturni program sta oblikovala moški pevski zbor Loški glas in harmonikar Jernej Pikl, z izbrano vezano besedo pa sta ga povezala Maša Troha in Marko Vetršek. Poletni meseci so zaradi visokih temperatur, tako kot za večino ljudi, neprijetni tudi za živali. V zadnjih letih, ko je vročino ter soparo zares težko prenašati, je odgovorno ravnanje lastnikov živali še toliko bolj nujno. Če žival čez dan že sama odklanja hrano, ji zagotovimo le dovolj vode, obrok pa ji ponudimo zjutraj ali zvečer. Na živali pa prežijo tudi različni zajedavci. Kako ravnati v takih primerih, so nam svetovali na veterinarski ambulanti Knez v Trbovljah. Težave mucam in kužkam celo leto povzročajo tudi zunani in notranji paraziti. Od notranjih parazitov govorimo o trekuljah in glistah, zato se uporabljajo pastice in pa tudi tabletke. Za zunanje pa govorimo predvsem o klopih in bolhah. Klopi so dejavni od zunanje temperature od plus 5 stopinj naprej, torej to lahko, če je mila zima, lahko že govorimo, da so tudi februarja, do pozne jeseni, je konc oktobra, začetek novembra. Zdaj poleti, ko vlaga ni tako in je vročina, so manj dejavni klopi, vendar pa so bolhke stalno prisotne. Kljub vsemu je potrebno dajati zaščito za bolhe in za klope skupaj. Obstajajo različni preparati od tablet, ampul do vratnic. Sam lastnik naj si izbere tisto, ki jo sam najbolj zaupa in mu najbolj odgovarja, da tudi žival ne povzroča kakšnih težav. Trenutno je stanje predvsem problematično. Srčna glista je predvsem problem v Primorju, prenašajo jo tigrasti komarji, zato je potrebna zaščita. Zaščita je v obliki tabletu ali pa ampul, obvezno jo je pa potrebno dati, ko se vrnete z dopusta. Pred tem praktično ni primerno oziroma nima učinka, ker ni preventive oziroma trenutno je na tržišču nov priprave, ki se lahko injekcijsko aplicira in zadržuje oziroma varuje psa 3 mesece proti srčni glisti. Struna je počila je ime razstave o uporništvu v Zasavju. Ta je nastala v sodelovanju občine Hrastnik in Zasavskega muzeja Trbovlje. Uradno so jo otvorili 1. julija v okviru občinskega praznika in festivala delovskega filma Kamerad. Gre za resnično edinstveno razstavo v še bolj edinstvenem prostoru v nekdanji rudniški strojnici današnji galeriji Machine House, opuščenem rudniškem objektu, ki so mu vdahnili novo življenje. Več pa kustos Gregor Jerman. Razstava Struna je počila uporništvo za Savo je posvečena dejansko uporništvo v Zasavju, ki ima zelo bogato zgodovino in lahko rečemo, da je res tukaj ljudem, delavcem, rodarjem velikokrat počila struna in so se uprli, zahtevali svoje pravice, pričakovali, zahtevali boljše delovne pogoje, boljše plače, boljše bivanske pogoje in to so lahko dosegli z svojo največjo močjo, svojo največjo prednostjo, to je bila množičnost. Razstava je razdeljena na 6 časovnih obdobij. Prvo obdobje je od prve stavke do konca prve svetovne vojne, potem obdobje med obema vojnama, druga svetovna vojna, obdobje nekdanje skupne države SFRJ. Poseben segment je posvečen osamosvojitvi Slovenije, ker letos Republika Slovenija praznuje 30. obletnico samostojnosti in na to še zadnje obdobje, obdobje samostojne Slovenije. Predstavljeni so bolj kot ne vsi večji štrajki, večji upori, tako da dejansko se za vsakega nekaj najde. Odziv ljudi je zelo dober, tudi napovedane skupine so se že najavile, posamezniki, smo se pa tudi povezali s Krcem odločili, da bo razstava enkrat na teden odprta za obiskovalce tudi popovdne, to je ob četrtkih med 16. in 18. uro, drugače bo tudi možen se napovedati preko telefonske številke.
Festival Džezma Mlade je festival, na katerem se srečujejo ljubitelji džez glasbe, različnih zvrsti umetnosti, vina in kulinarike iz vse Slovenije. Ekipa mladih ustvarjalcev iz Maribora ga organizira že od leta 2016. Ker so mladi polni novih idej in željni izzivov, se letos festivalska karavana odpravlja na svoje prvo poletno gostovanje na grad Bogenšperk, in sicer ta petek. Džezma Mlade je dogodek oziroma je doživetje, ki združuje ljubitelje džez glasbe, umetnosti, vina in kulinarike. V originalu je to festival, ki se dogaja vsakega junija na Židovskem trgu v Mariboru, kjer se zberejo mladi slovenski džez glasbeniki, umetniki iz ostalih smeri oziroma zvrsti umetnosti, kot so vizualna umetnost, intermedijska umetnost, performativna umetnost in tako naprej. In potem začarajo prekrasne večere, ki so polni kulturne umetniške ponudbe. Poleg glasbe, razstave, videoprojekcije, predstave in pa seveda, kot sem omenil, vse skupaj spremlja tudi kulinarika in pa vino. V petek pripravljamo zelo bogat program, ki se bo začel ob 7. uri z otvoritvama dveh razstav v atriju, v grajskem atriju na Bogenšperku. To bosta razstavi Maja Medena, Partikultura in pa Jerneja Žumra, Kolesnice za Valvazorja. Pri Maji Meden nas bo, ki je drugač grafični oblikovalec, nas bo z svojimi deli, zelo barvitimi deli popeljal po svojih 3D iluzijah, medtem ko pa je Jernej Žumer, že precej znan slovenski ilustrator in karikaturist, in pripravlja posebej za to priložnost za Valvazorjev Bogenšperk eno serijo humornih karikatur. Potem ob 20. uri bomo začeli z glasbenim programom, otvorili ga bodo Birds of Unknown, to je mlada jazz zasedba pod vodstvom vokalistke Patricije Škof. In potem se glasbeni del večera nadaljuje z koncertom Hauptmana, z koncertom zasedbe Hauptman pod vodstvom Žana Hauptmana. In sporedno z tem koncertom pa bo multidisciplinarna umetnica Vita Kolar izvajala videoprojekcijo v živo na severovzhodno steno gradu Bogenšperk, oziroma drugače povedano, bo izvajala videomapiranje na sam grad, tako da bo tudi grad vizualno v času glasbenega koncerta Hauptmana oživel. No, po koncertu, po drugem koncertu Hauptmana pa še tudi ne bo konec večera, ker se nadaljuje jam session. To pomeni, da v bistvu vabimo glasbenike iz okolice, da poprimejo za inštrumente in se podajo na oder. No? In to pa računamo, da bo trajalo tam nekje do kar poznih ur. Potem bi še za gledalce povedal, da bo na voljo kar veliko vrhunskih, različnih vrhunskih vin iz Štajerske po izboru Hiše Stare Trte. Krčma na gradu Bogenšperk pa pripravlja zanimivo ulično hrano, ki se bo podala ob tej ostali umetniški ponudbi. Vstopnice so na voljo na gradu Bogenšperk in pa v Tico Šmartno ter na vseh Eventimovih prodajnih mestih. To pa je bilo za danes vse. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.